Kasia Nord. Woo! Toi sao filma. So now that I found what I was looking for. I'm shining a light on the dark that I was coming from. Dober dan, mi se pa zale odpravljamo kam drugam ko na morje, zale sred dneva, v popovdn, kuk je zale ura, pol treh je zale ura, šibamo na Maldive, končno gremo na morje, ampak letalo imamo šele zvečer, kuko, ob desetih, enajstih zvečer, Jezus Marija, evo zavte tule mi videli tutorial, kako letet, daleč, daleč, z otroci. Na Dunaj moramo iti prvo. 3 ure 8 zdaj čaka, pelo nas bo dedi, ne? Pa nas bo na letališči dolu dal, pa gremo naprej, kam bomo se znedli, samo znedli, se bomo zgubljali, kaj bomo naredili. Evo, dva kavčka imamo notri, Sanjin, Roza, moj je tudi zlati, pa to bomo imeli zravno na letali, pa bomo videli, kaj bo. Evo, zdaj pa nas bo dedi pelo, pa avtek. Mi smo že na poti, mamica pa gre na veci, se mi zdi. Še 2 ure pa pol vožnje imamo. Do letališča. Jel, mami? Kaj? Še 2 ure pa pol do letališča. Pa da kama tu na bencinska v Avstriji prodajo. Brez vezi, brez tega ceja. Ne, se to na letališče, če upaš. Se bi izkusili, verjetno. Pa smo prišli na terminal 3, zdaj pa znajdimo vse, kak se vemo, pa znamo. Gledaš letala? Ja. Kiso. Uspelo nam je priti skozi vse čekine, brez da bi nas zaprli. Yes. Mene so nekaj ošlatovali, sami ni ratalo. Tak, smo blizu letala. Tu po tih tonelčka gremo. Ja. Do letala gremo. Ja, tam je polno, vi zdaj po tem toneli gledamo. Gremo, ko smo prej gledali. Ja. Evo, zdaj pa gremo gor na letalo. A few moments later. Evo, pa smo na letali, Lukas. Kako se počutiš? Ja. Ja. Mami je tu. Pa celo letalo luca notri. 800 km na uro se pelamo. Pa zunaj je minus 48 stopinj. 6 hours later. Evo pa smo prespeli. Malo zaspani, pa zlomeni, ampak je šlo. Prišli smo iz letala. Kam pa zve? Se pa moramo sami znati. Še malo moramo počakati na letalo, ker naši let pela šele čez 2 urce. Zdaj se pa malo po letališči splahajamo, pa gledamo, kaj imajo. Ajde, kaj se ne da. Togiga lepiga Rolexa, samo je predrago, jel lijem? Pingvin si? Da tako pingvin hodi. Pingvin. Pa mi se pa vozimo zdaj gor pa dol, pa ker ne vemo, kaj se ne začnemo. Po 4 urah čakanja na letališči. Za takima malima energijskima bombicama. Je rekla Sanja, nikoli več. Spim, stoje. Pa še to ni vse. Dvakrat so nam mejali flajte, tako da smo mogli laufati po celem letališči. A few moments later. Evo Liamček, ki je že na letali, gleda. Kaj gledaš? Toj story gledaš, ne? Ja. Smo pa rajde zletimo, samo da si še ljudi vkrcajo, pa gremo. Na postaje Maldivi, ja? Ja, ne. Mami, smo pa rajde? Ne, ja. Smo pa rejt? Zdaj smo, ja. Zdaj smo. Prej je Lukas tako katastrofo naredil, da se ljudi kar poročali. Jel? Smo se zmatrali, ne? O, zele smo na pravi stezi. Ker za enem za drugim letalom bomo zletili. Cela postrežba, malega. Moram povedati, da tako vsi tadla je opravljeno na letali, nam je odlično. Pač, res je dobro. A few moments later.
uspeli šele zvečer. Mami! Poj. Pusti Bogu živalcu pri miri. Daj, kako je lepo. Prišli smo za to lepo potuljo, ampak... Damn! Pirates of the Caribbean. Brez Johnny Deppa bomo zasnemali Pirates of the Caribbean na Maldivah. Liam, daj mi rokica. Rokica, gremo, boš pol čoha. Gremo zdaj. Na check-in bojde. Yeah. Zdaj gremo na check-in. Ja, ne vem, če nas ful vali okola. Pazi. Muzika se vaši pilali. Hello. Zdaj smo prišli v recepcijo, smo bili takle postreženi. Smo dobili, pa so prišli po pasporte, nas bojo popisali, pa pravili vsakega svojo vilo. To je sam different shit. Kaj da učel? Vodam tako neki v avt. Jel? Zato si pa avteka nabavo, jel? Evo. Pa nas pela direkt do hiške. Malo bolj pozno smo zdaj prišli, ampak na hitro da pokažem. Lesena kartica. Bip! Pa ti odpre vrate. Ja. Prav po njihovem maldivskem stili. Mi dva imamo tule svojo pojselco. Lukaso so celo jo nastavili, pa Liamu so jo dali notri z mizico. Prav prepravili so nam, zaprav tu imamo televizijo, mini bar imamo. Leka piše. To si videl? Mister Grill? Call me Mr. Grill, motherfuckers. Tu imamo kao fancy, ne? Aha. Pol tu imaš to za ti, da se lišpaš. Imaš kaj make-upa zravno? Nimam, samo lahko zvorki, je to kaj selfie. Only fans content boš naredila tu. Daddy. Kupalnica. Damn. Ojte, kje pa tuš? Pa res bomo fuljepa. Tuš je pa zunaj. Zunaj. Basically, tudi imaš steklo, pa loči takle pod nebje. Vila na Maldivih. Skok na drugih dan. Dobro jutro, dober dan. Zdaj je ura tu pri nas. 7 jutro nas je Liam v luft vrgo, zato da gremo vun, zdaj je pogledat. Kaj se je prav sfokusiralo? O, jaz sem ko. Si ko kaj? Maldivsko si skup naredila. Glej ga, Liamček je že leto vun tam živ. To je polno koral po tlehe, gledajte to. Polno koral, to so vse same korale. Tak, zdaj smo pa šli na zajtrk, jel? Liam si je nabasal, vsega boga pojel samo fižolo, pa zelo je tu nekaj skruha gluda. Tako da, enkrat, kaj se del? Ja, si je vse nadevala. Lukaso smo že nadevali, pa mu je vse bleki, ne vem zakaj. A ti je že pa cel krožnik zmazal. Pa še bom verjetno šel. Po zajtrku, koliko je ura, zdaj? 20 do 9. Super, naš, pri vas pa 6 jutre. Ja, nisem navajen, jaz ta hitro jest. Kake lepe potke imamo do naših hišic. Ko da gremo po deževnem gozdu. Jel, Liam? Po džungli hodimo, kaj? Ja. Zdaj, tudi kušari so tako dinozauri. Zdaj, koliko je? Wow, amazing. Lejte kaj, Liam, najdo. Found a coconut. Kokosi, poli, dlevi se predal. Ja, se to ležijo, se posod. Se posod ležijo, zdaj bomo pa probali ga odpreti, kako bomo to odprli. Je sam znalo, vedem to. Juicy. Kristjan, sam da čuje, da nika zaspit not, pa je že cel mas. Se bom alkohol, ne malo vidi. Evo, ratalo mi ga je odpreti, samo do semle. Dalje pa moram pogruntat. Ampak to še zdaj keren cet nam tega narjo. Verjetno jutre. Neki komen moramo vulki najti, da bomo to razbili. Ker ne gre kar tak na izi. Samo ljudi, ki morate priznati, ne, ko se sonček pokaže, razgled je bombastičen. Damn! Po južni smo pa prišli lepo še tule na malo griščeke za otroke. Ti greš na napačni strani, gor ti pokazam to. Tu naš gor prišel, tam zadi je štrik, veš? Tule, lej. Še pleža. Je tule, lej! Tu, ja. Splezaj zdaj gor. Pa zmeš pa? Zdaj se pa spusti, da vidimo, kak se Liam spusti. Ajde.
spusti. Noge v luft. Spusti, spusti se. In noge v luft. Te zaprem za lopete, se zaprem za le. Itko pa. Noge v luft. Noge v luft, ne premzat. Vred je, šlo je. Tu zaigrali, ampak kar so bazeni, pa tudi neki bar, ko lahko greš na pijače. Ko Kiki zdaj ne more iti, ko morajo otroke avzvat tu. Ful trpi. In smo še prišli na dva koktejla. Maljuska. To je tak, veš, da če bi se slikala, ne? Ja. Izgledalo kot tiste, tako da reklamo delam. Pa tako reklamo delaš, da. Sam moram vredno. Ura je pet. In že vsi trdno pančkajo. Gledali so pa Mr. Bina. Kaj je pa ti delo? Ja, užival sem v morju, kaj pa te? Lejte, če hočeš obogatet, korale. Prodan, kje ječeš? Skok na drugi dan. Jutro, jo, še enkrat. Jutro, dober. Šura je zdaj 6 jutro. Ne, 7. 7, ja. Po popolnem prejšnjem cajti je ura. Prvi vas je zdaj ura 4 jutro. 4 jutro. Ja, da se mi pripravljamo, skup se spravljamo. Mala dva čakamo, da se zbudita, ker gremo amam. Jest. Ja, za zajtrk. Ne pa... Kiki je najljubši. Del dneva. Toto beseda smisla. Pa smo na zajtrki končno prišli. Jaz sem mogel tako še vse pojesti, samo mese, kar sem še pustil. Jaz sem bil tako udolačen. Jel? Ob 6. jutro. Jelijamček, ti še pa imaš nekaj na krožniki. Kaj se je zgodilo, povej? Zgodilo se je, neka trauma mi. Trauma? Prej le, ko smo... To je fizično. Ja. Prej sem na zajtrki snemal in sem se zastrupil za hrano. Ja. Ne vem, sumim, ja, sumim na, kaj že tisto, bacon, zaradi tega, ker vse ostalo smo isto jedli. Vse ostalo smo razen jedli, bacon niso jedli. Noben od nas je ni zase. Pa me je tako zašraufalo. Tako da me boli že, reže me v trebuhi, kot z nožem bi te pikal notri. Vsako toliko, tako da sem se tablet zelo najel, pa sirov pa spil, da je za zihe zagrablo. Pa malo vročina spopustila, odredimo še imam se malo vroti. Moram pa spremljati to te tri korenjake, ne? Ker brez mene se zgubijo. Jaz sem se jokala. Sanja se je jokala, ker bi mogla iti samo, ja. Pa sem mogel zdaj le, se najesti vsega Boga, da jih lahko palam, ker se zgubijo na otoki. Sam preživa. The next day. Skok na drugi dan, danes smo pa, ki smo? Smo šli papat, oziroma papat. Papali smo že zale južno, zdaj smo pa šli malo na tortico. Ta, spet. Sanja ima Maldivini panč, jaz pa Green Garden. Zdaj pa najmal, tam ima po res zelenem varti, ali kako, ker vidim, da nikne solata na tudi. Meta. Ni to meta, tam tebi zgleda meta, jaz vidim, da je ko solate. Smo mi dali na tri. Hvala, da moram šel. Tak, zdaj pa prišel. Tak zdaj pa prišel cajt za vaj dva, ne? Da sta šla malo naigrala. Ziba zaba. Bogani. Aha, tu so tudi to bogani, ja. Pa tam je nekaj. Pa tam je tudi nekaj, ja, za plejzat. Pa tam je lahko čukaš. Uoooo, kaj smo najdli? O kostje od... Kita. Od kostje od kita, bravo. Meru whale skeleton. Le to, kak je to veliko. Kaj si ti, Anor? Nikoli se nisem predstavljal, kak je veliki kit. Holy shit, če te tole pogavtne, te res ni več. Zdaj smo pa tule na plaži, lejte to, kak je lepa. El mami? Ja. Ja. Kaj boš rekel? Voda je pa globoka, ne mora bi se jaz kupati. Globoka. A globoka voda, okej. Ja. Lejte to, kaka plaža, dejo. Kaj si, ja, nor. To je samo filma. Wow. Le to. Evo, tule do sem je. Poj pa tule globina, tu pa kar odpadeš. Tu je pa mislim, da 2-3 metre kar globoko. Ampak je kar fajn. Ful fajn. Evo, tule smo pa zdaj srečali giant skata, ali kaj je to? Oni, morski list, ali kaj? Skat je, mislim, da to, ker ima polno. Ker ima taki rep špičasti. Le tega, holy shit je giant. Holy shit. Le to. Le, kak je veliki. Sanja, to je večji od mene. Zdaj sem se približal totemu skatu. Sem ugotovil, da ni skat, da je morski list. Potencijalnemu skatu, ker nas je vživljatelo strah. Pa sem vijel, da je morski list, da nima onega špica na repi, ampak neko plavutko. Tako da verjetno je bil morski listek. Prav spuki so, ko poletijo. To je ful grozno, veš, ko greš na WC. Potem pa tako gleda. Jo, jaz sem se pretuširala, da mi je na glavo letal.
Vam bom pokazal zakaj. Ker imamo odprto kopalnico na enem delu, ko se tuširamo, kao da se pod nebom tuširaš. O tem vam govorim. Tule imaš kopalnico, je normalna streha, tu se pa lahko pod nebem tuširaš. In se tule tuširamo, on jej. Pa še mogoče kjeri prije, pa se stepeta. Tak, zdaj smo še pa zadnji dan na taki fajni plaži, pa krenemo lepo počasi nazaj domov. Se lepo čofamo. Mamica uživa tule z Lukasom. Ja. Njam, kaj to pomeni? Njam. Super. Daj, samo leti, kak je plava voda. Mislim, plava. Ful svetlo modra. Svetlo, svetlo modra. Ti že globuka, tu lahko jaz plavam komod. Oni so pa tule na bali. Ja, plavaj. Mami, kaj ti boveš? Sončkaj se. Da boš lepša za tvoj off. Dobivam svoj ten. Ki pes plava zraven mene, what the fuck? Morski pes. Veš, kako sem se ga vstrašil, zelo, ko sem imel telefon v rokah. Zmoto se je, pa se dotekna mene. Oh my god, jaz sem se skoraj posral, zelo. Nega morskega pesa. Lega. Danes, zadnji dan nas je pa ujelo na uri, jel? Ja. Zdaj pa lejtamo. Bili smo v gostilni 2 ure, ker je tako hudo dešal, da joj. Zdaj pa neho iti, zdaj pa po vodi ti hodimo. Jel? Hitro, idi. Nekake luže so nastale. V 2 ure deževja hudiga so nastale ogromne luže. Leto. Cele noge gre nato. Pidi. Mali sem obtopil. Tam ljudi, ki vam moram povejati, da tudi v največjem dežju je tu hudo vroče, pa hudo soparno, pa še plus tega, dež je hudo topel. Tropsko vreme je bombastično. Res, perfektno. Zvečer se pa vračamo na večerjo, na lobstera. Zadnja najna večerja tukaj. Last supper. Kje naši stolček nas bo špelal? Nas bo špelal do naše mizice? Wow, kite je naša mizica. Naša mizica je točno tule, leko je edina drugače osvetljena. Ja pa, rožice smo dobili. Modro imamo označeni samo tisti, kjer je danes lobstera jemo. Torej, 4 v celi gostilni. Ker je fucking expensive, shit. Strici so rekli, da je danes maldivska noč, zato so nam pripravili nam Phantom gagice. Lukas je že zelo rekel. Mamici so pa pripravili rožico iz tega. Pa smo dobili lobstera, leto, kak je giant. Leto, kak je giant. Sanja, kaj to je za mene? Ja. Sanja, pa kaj to je? To je za mene. Pa kaj to je za tebe? Deda, slika. To je lobster. Liam, Lukas, to je nas leho 6, ej, ne samo 2. Holy shit, leto. Kak je? Holika, molika. Zdaj smo pa šli tote majnemu stričeku na kokos. Nam je vsekal en kokos na razen. Dansko je dober. Poizkusi kokos. Poizkusim. Iz prve roke. Delicious. Lih, do nas je prišel obiskat. Zdravo. Oh moj bog. Zdravo. Oh my fucking god. Lepo, kaj lepši. Lepo, kaj vulki. Lega. Zdravo, mici. Kam si pa ti? Lepo, kaj lepi. Ja, čaj. Fucking hell! Ne, krila ima poškodovana. Bogi. Maldivi Nike danes, te pa imajo ognje mete. Na 2 dni kasneje. Prišli smo domov z letalom, srečno. Preživeli smo v glavnem, jel mami? Kaj boš rekla? Si preživela? Ja. Zdaj, že mami zajtrk dela. Mala dva gledata zele, Kiki Family vloge, tako vedno. Ona dva sta zdaj ponovem najna največja fena, oziroma naša največja fena. Vi da gledata svoje vloge, ne? Liam, ne? Kaj smo delali tu? Aha, tu smo še regrat nabirali. Okej. Kje da gremo nabirati? Ja. Spet drugo leto, spomladi.
Tako da, prišli smo domov, prehitro je bilo, ludeki. Upam, da ste uživali v današnjem vlogi. Bil je malo daljši, veliko daljši, enkrat daljši, kot vsi ostali vlogi. Tako da obvezno stisnite en like, komentirajte in obvezno, če še nisi naročen, kaj da fuck delaš? Naroči se na najboljšo družino v Sloveniji. Klikni in uživaj z nami. Fajn bote, vidimo se kar malo, do takrat pa Kiki Family vas pa rad. Čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining a light.